Družina in služba, je to to? Ali se splača svoje življenje posvetiti še čemu? Ko rečem še čemu, ne mislim na sicer zelo koristne hobije, kot so branje knjig, vrtičkanje, štrikanje ali kvačkanje, ampak na sodelovanje še v kakšni drugi skupini poleg družine in službe. Take so na primer pevski zbori, zakonske skupine, Karitas, Rdeči križ in podobni. K snemanju tega prispevka me je spodbudila gospa Nevenka Bogataj, sicer tudi prijateljica, ki v Sloveniji povezuje mentorje študijskih krožkov. Hvaležen sem ji lahko v življenju za marsikaj, odnesem že marsikaj zanimivega in koristnega prejel in prav je, da damo tudi kaj nazaj. Tudi v takih skupinah se udeležujemo ponavadi iz dveh temeljnih potreb, da nekaj prejmemo in pa da nekaj damo nazaj. Naprimer, določenega usposabljanja za pridobiti neko veščino, naučiti nekega jezika, se udeležimo zato, da nekaj prejmemo. Lahko pa se v nekem prostovoljstvu, naprimer Karitasu ali Rdečemu križu, udeležimo v neki skupini tudi zato, ker čutimo potrebo, da imamo nekaj in želimo ljudem nekaj dati tudi nazaj. Konec koncev pa gre za eno in isto stvar v obeh primerih, namreč vemo, da kadar prejemamo, tudi dajemo in kadar dajemo, na drugi strani tudi veliko prejemamo. Tako da tukaj gre v bistvu za dvosmeren proces, ki bi se mu učeno reklo lahko družbena participacija ali družbeno udejstvovanje. Zdaj, govoril sem z enim Američanom, ki Američani se dosti selijo in ko se preseli, ponavadi pogleda na tri vidike in sicer na to, kako bo družina situirana v tistem novem kraju, kakšne šole bojo za otroke, kako bo s trgovinami, kakšna bo hiša in podobno. Potem selijo se pogosto zaradi službe, torej služba, in pa tudi, kako se bo v tem novem okolju lahko njegova družina vključevala v skupnost. Kakšne so možnosti tam za vključevanje v skupnost? Od takega vključevanja v skupnost pa seveda dobivata tako posameznik kot tudi družba. Na ravni tega, kaj dobi posameznik, vam najbrž ni treba preveč omenjati. Najpogosteje se omenjajo tri stvari in sicer nove povezave s drugimi ljudmi, nova znanja in veščine in pa smisel. Če nekoliko bolj razložim, posameznik z vključevanjem v različne skupine pridobi nov socialni kapital, nove povezave. Spozna druge ljudi, s katerimi lahko se marsikdaj razvijajo tudi prijateljstva. To so taka ponavadi zelo lepa in dolgotrajna in pristna prijateljstva. In iz tega ven se rodi še marsikaj drugega za kakovost naših življenj. Potem absolutno nova znanja in veščine. Pogostokrat smo postavljeni v neke situacije, kjer smo prvič, gremo iz cone udobja in imamo nekako ponavad hrbet krit in se iz tega lahko na en zelo zanimiv in prijeten način včasih, pa tudi malo manj prijeten, tudi kaj naučimo. Tretja stvar, smisel, je pa morda še najmočnejša. Velikokrat v kakšnih službah ali pa v kakšnih drugih situacijah nikoli ne najdemo toliko smisla kot ravno z vključevanjem v take skupine. Ne gre to za izražanje nekih talentov, naprimer prek pevskega zbora, ne gre to za to, da vidimo nasmeh na kakšnih ustih ali za to, da se spletajo kakšni prijetni odnosi in podobno. Torej, smisel kot tretja stvar, ki jo posameznik v takih skupinah dobi. Mogoče je pa nekoliko manj znano, kaj z vključevanjem posameznikov v take skupine dobi družba. Vedno več ljudi opaža pri svojem delu ali pa tudi sicer prepad med državljani in tistimi, ki odločajo, da se na nek način vse več političnih odločitev in tudi siceršnjih teh odločitev, kam bo svet nasploh šel, dogaja stran od državljanov. Kako da so državljani na enem robu prepada, odločevalci, tisti, ki imajo moč in ki odločajo, pa nekak na drugem robu. In želja mnogih je, da bi se med tema dvema robovama prepada na nek način zgradil most. Zdaj, če pogledamo to situacijo skozi teorijo skupnosti, imamo nekak tri vrste skupnosti. Zasebne skupnosti, kamor sodijo naprimer družine, prijateljske skupine in podobno, to so na nek način tiste, v katerih posameznikih primarno so, in pa javne skupnosti na drugi strani, to so pa naprimer država, Evropska unija, občina in podobne, torej tiste, ki so od vseh nas. To so tiste, kjer se stvari zares odločajo, ali pa naj bi vsaj se odločale.
No in vmes med tema dvema imamo pa še tako imenovane vmesne skupnosti. To so skupnosti, ki so med recimo družino in prijatelji na eni strani in med javnimi skupnostmi na drugi strani. Te vmesne ali stujko intermediarne skupnosti so tisti pravi zaklad, ki ga družba dobi s tem vključevanjem. Vmesne skupnosti pravzaprav zapolnjujejo prostor med posameznikom na eni strani in med državo na drugi strani. Če teh vmesnih skupnosti ni, potem se prepad med posameznikom in državo poglablja. Če so pa te vmesne skupnosti močne in se tudi med seboj povezujejo, ponavadi se povezujejo tako stopničasto, najprej se recimo združi nekaj ljudi, potem se teh nekaj ljudi združi v neko širše društvo, društvo se v neko zvezo, ta zveza se še v neko večjo zvezo in tam tisti imajo pa potem že moč. In potem se ta prostor tako zapolni in dobimo tako imenovan prostor civilne družbe. Zdaj posamezna ta vmesna skupnost lahko deluje navzdol proti posameznikom in pa navzgor proti državi. Na nek način, recimo, če pogledate neko društvo, zadovoljuje po eni strani interese svojih članov in jim pomaga, da nekaj dosežejo v življenju, po drugi strani pa lahko tudi kaj sporoči ali pa se vključuje v neke odločitve, ki jih sprejemajo politični organi. Temu rečemo, da neka taka intermediarna skupnost v bistvu zadovoljuje dva tipa interesov. Po eni strani zasebni interes posameznikov, članov in na drugi strani javni interes, torej interes države, občine ali Evropske unije. In ko govorimo o pasivnosti državljank in državljanov, ko govorimo o tem, da velikokrat tle nemo opazujemo, kaj se v državi dogaja in nič ne naredimo. Ko vidimo, da gredo odločitve ali pa splošna klima v državi v tisto smer, ki jo nekako nismo želeli, ko tudi menimo, da večina je ne želi, takrat se splača to pogledati ravno skozi vidik civilne družbe. Civilna družba je garant demokracije. S tem, ko je garant demokracije, je tudi garant človekovega dostojanstva. Garant tega, da bo vsak posameznik v tej državi v polnosti izkoristil svoje potenciale in prispeval tisto najbolje, kar ima. Zato je močna civilna družba v interesu demokracije in v interesu Slovenije. Kaj zdaj močna civilna družba pomeni? To niso samo močne ta velike nevladne organizacije ali veliko protestov, daleč od tega. Vsak pevski zbor, vsaka zakonska skupina, vsaka skupina treh prostovoljcev, ki nekaj naredi, je tisti začetek civilne družbe in to tisti najpomembnejši začetek civilne družbe. Za vas, večino od vas, ki to poslušate, vem, da ste že aktivni v civilni družbi, ampak pomagati nekomu, da iz stanja pasivnosti stopi v stanje aktivnosti, je tisto največ, kar lahko storimo. In študijski krožki, na primer, so odlična oblika spodbujanja aktivnosti med posamezniki. Zato s tem, ko si aktiven v katerikoli skupini ali se pridružiš katerikoli skupini, morda že z najmanjšo pomočjo, z najmanjšim prispevkom, v resnici gradiš demokracijo, gradiš človekovo dostojanstvo in gradiš boljši jutri za vse nas. In verjamem, da je med vami mnogo takih, ki to že veste, ki tudi vsakodnevno ali pa vsakotedensko vabite druge, da bi prestopili prag iz pasivnosti v aktivnost. Vabite še naprej, vabite jih na način, da bodo lahko prispevali tisto, kar nosijo v sebi, da ne bojo se mogli preokviriti v vaša pričakovanja, ampak da bojo sami lahko začutili, kaj lahko prispevajo. Hvala vam za vse, hvala vam, da vabite ljudi iz pasivnosti v aktivnost in srečno se vidimo v naslednji epizodi.